Miha Pevec, preprost štajerski fant. Dolg čas sem bil sam, zdaj si pa želim, da se nekaj spremeni, nekaj novega. Tudi jaz hočem čuti, kaj je to ljubezen. Za hobi rad kolesarim, rolanje in rad hodim po hribe. Za pravo punco bi vse naredil. Želim si punce lepe, romantične, lepo postavo, namesnjane. Punce, pišite mi, rad bi spoznal sorodno dušo. Dekleta, prijavite se in osvojite njegovo srce.